Dobrodošli v Šokkastu. Moje ime je Petra Kalan in to je prvi slovenski podcast, ki ima ime bolj šokantno od sedine. Če rečem, da bo danes luštno, potem nekateri že veste, kdo je moja gostja. Za tiste, ki pa še niste dojeli namiga, imam pa pripravljen en takle opis. Je pevka, glasbenica, voditeljica, poslovna ženska, mama, žena, učiteljica in verjetno bi še lahko naštevali, ne? Z mano je Darja Gajšek. Hvala, Petra. Čudovit opis, sem kar malo brez besed. Sem kakšno funkcijo pozabila? Ne, nisi. Jaz mislim, da bi sicer, če bi se jaz opisovala, bi mogoče samo vrstni red obrnila. Kaj bi dala na prvo mesto? Na prvo mesto bi v tem trenutku dala žena in mama, potem pa pevka, glasbenica, voditeljica, učiteljica in potem vse ostalo. Aha, torej smo vrstni red. Ja. No, ker si omenila na prvo mesto mama in žena, ko sem se pripravljala na intervju, sem ugotovila, da nisi spremenila priimka, čeprav si se poročila, kako to? Sem predvidevala, da bo takšno vprašanje. V bistvu sem pridodala možu priimek, torej uradno sem Darja Gajšek Janković, moj mož Jalen Janković, in ker sem v bistvu svojo poslovno pot ali pa eno takšno medijsko pot začela kot Darja Gajšek, ko še nisem bila poročena, ko še nisem poznala svojega moža in ker se je to nekako tako prijelo, sem takrat obdržala v medijskem svetu ta umetniški skrajšen ime in priimek, uradno pa dodala, tako kot imata moj mož in moja hči, tudi Janković. Zdaj k poroki se bova še vrnili, ki imam eno vprašanje, ampak vseeno najprej me pa zanima, vsakega gosta prosim, če sabo prinese 3 predmete, pa to jih ne moreva skriti. Kaj se prišlo? Jaz bi najprej šla do fotografije na streh. To je ena starejših fotografij, kjer smo mi trije skupaj. Evo, zdaj se mi roke tresejo, zato ker nekako... Jaz, ko sem postala žena in mama, so se mi uresničile moje sanje in sem namreč odnegda želela postati mama. Jaz sem vedela, da bom mama, jaz sem si želela postati mama in nekoč sem upala, da bom tudi žena. Dobila sem krasnega moža, čudovito hči in če se le da ves čas, ki ga imam, kadarkoli popovdne in se zdaj opravičujem vsem, ki me kdaj ne morete dobiti na telefon, ker je res veliko časa zasedanega, res pa veliko oba odsotna in takrat, ko sem pa doma, pa tudi dam telefon stran, se ga ne dotaknem, ga dam na tiho in se posvetim družini in se posvetim Emi in čas preživimo skupaj in mi to res veliko pomeni. Moja družina pač je zame sveta in to je nekaj, za kar bi slekla kožo. Tako da je to tisto, kar je na prvem mestu. Potem je zagotovo tale stvar, ne? To je harmonika. Razmišljala sem, katero čas sabo prinesem. Koliko jih ima? Nekaj, trenutno imam 4 harmonike doma. 3 so bolj vredno v uporabi, ena je pa že kot razstavni eksponat oziroma še deluje. Namreč imam tudi harmoniko mojega starega očeta, mojega starega ateka, na katero sem se jaz naučila igrati. Na njo se je namreč igral star ate, pa moj ati, pa moj brat in potem sem se pri 7 letih naučila igrati na njo tudi jaz. In tista je zdaj doma, že 60 let stara, še vedno igra, ampak jo res čuvam. Ta pa je tudi stara 24 let. Ta pa je v moje življenje prišla, ko sem imela 11 let. Namreč to je bilo že, ko sem 3 leta igrala na staro harmonko. In potem sem za potrebe tekmovanja potrebovala harmonko, ki bolj funkcionira, harmonko, ki diha, harmonko, ki ne pušča, harmonko, ki ne rabi res imeti en kup enega servisa in enega denarja vloženega v servis. In spomnim se, da je takrat sta moja mama in ati rekla, ja bomo pa ta staro harmoniko prodali, pa bomo neki denarje skup nakrampali, pa bomo novo harmonko kupili. Ampak se je usoda tako poigrala takrat z mano, da sem jaz imela eno nesrečo. In sem imela eno večjo poškodbo in sem dobila takrat eno odškodnino in sem pri 11 letih ves denar odškodnine, to je bilo kar nekaj denarja, takrat je recimo taka harmonka stala, nemče, zdi bož ne znala preračunati $750,000. To je bilo ogromno enega denarja in ves denar sem takrat dala v to, da sem kupila harmonko in dejansko je ta harmonka z mano zdaj že 24 let, bo nima niti ene praske. Ni bila 2-krat na servisu, samo zato, da je kakšen res glasovni popravek imela in to je bilo to. In zdaj je z mano na vsakem špilu in zdaj v bistvu z njo živim in tudi od nje živim. Tako da je moja ljubica in jo res čuvam. In ta tretja stvar, ful sem razmišljala, kaj čem prinesem. Zato, ker je ful enih stvari, ki me zaznamujejo,
Čeprav, če bi zdaj na zadnjo obdobje gledala, bi morala, po mojem, kakšen cigo prinesti, glede na to, smo hišo gradili in da sem postala mini gradbenik, ampak ne, prinesla sem sabo tole nagrado. To je nagrada od festivala Melodije Istre in Kvarnerja. Leta 2021 sem namreč se prijavila na ta festival in dobila drugo nagrado publike. To je festival, ki poteka v treh različnih istrskih mestih. Takrat je bila to Opatija, Reka in Cerkvenica. To je festival, kamor lahko pridejo tuji ljudje in na tem festivalu sem bila jaz sama. Za vzpodbudo v publiki sem imela samo Gorana Šarca, njegovo Jano in na finalnem večeru mojega moža, torej maksimalno 3 ljudi, ampak vseeno sem v skupnem seštevku takrat dobila drugo nagrado občinstva. Prinesla sem jo pa samo zato, ker je to v bistvu moja največja nagrada na moji samostojni glasbeni poti kot Darja Gajšek, prej z ansamblom smo že dobivali nagrade in pa tudi zato, ker je bila to v bistvu nagrada za skladbo, ki smo jo mi prijavljali tudi na slovenske festivale in nikamor ni bila sprejeta. In potem smo rekli, ja neč pa gremo pogledati, če jo damo recimo v hrvaški jezik. In pela sem v čakavščini, to je dialekt hrvaški, čakavski, in sem jokala, ko sem prejela nagrado, iz tega trenutka ne bom nikoli pozabila, ko so me poklicali, postala sem tudi takrat najdebitantka festivala, ker sem pač ta prvič, drugo nagrado publike sem dobila in ko so me za to nagrado poklicali, gor Petra, jaz sem se tresla, jaz sem dol prišla in sem možu padla v objem in sem začela jokati. In sem rekla, zakaj moram iti preko meje, da lahko svoje pesmi predstavim na svojih domačih festivalih, jih pa ne morem. In potem je moj menedžer Goran Šarec rekel, sploh ni važno, kje je važno, da pridejo do ljudi. In to je tako ena meni zelo ljuba nagrada. Pa ti je odprla kaj pot na koncertiranje v tujini, si potem kaj pa v Hrvaški? V bistvu zelo malo. Tudi potem so me vabili nazaj na festival, še 2-krat zapored, zdaj tak drugo leto bil, ampak je terminsko toliko zasedeno za naprej, da je zelo težko ustvariti. Veš, recimo leto 2023 se polnijo se termini že za 2024. Jaz vse vikende preigram, a ne, večina preigram na presenečenih, na porokah, na okroglih obletnicah, na veselicah z ansamblom, a veš, z bendom. In to so termini zapolnjeni. Zdaj, da 21 je še, potem je še malo ta korona trajala, potem 22 se začelo polniti, 23 se je že lani skoraj da v celoti zapolnilo, zdaj že 24 in je res težko uslediti. Res pa je, da pa veliko krat srečam na kakšnih zasebnih zabavah ljudi iz Hrvaške, recimo sploh tudi zagorski del, istrski del, in potem mi pojejo to pesem in recimo ta pesem govori, ima naslov Nevestica istrska in govori o tem, kako je Slovenka iz Ljubljane prišla na morje v Istro in potem kot malo starejša se spet vrnila tja na morje in srečala enega Istrijana in se tam poročila. A ne? In govori v dialektu, da jaz nam urana sem v jednog Istrijana, torej zaljubljena sem v Istrijana, to ve cel svet in Istra in Ljubljana. A ne? In ko so poslušali, takrat preden so sprejeli pesem, niso vedeli sem Slovenka, ker so poslušali pesem, brali so besedilo in so rekli, pa zakaj ta punca poje, ne? In Istra in Ljubljana, zakaj ne poje Istra in Fažan? Ne? Potem je rekel Aleksandar Valenčič, ki je tudi produciral, ne, ker so tudi njega poklicali in vprašali, in pa ona je Slovenka, ne more ona peti Istra in Fažana. In veliko krat res se zgodi, da kadarkoli so kakšni hrvaški gosti na porokah, na obletnicah, rečejo, a lahko še tole? In pol pojem polovico v slovenščini, pa polovico v hrvaščini. Zdaj, omenjala si vse te nastope, festivale, vodenje vdaj. Ima teden sploh dovolj ur, da izpolniš vse obveznosti, ki jih imaš kot glasbenica? Ja, pa veš kaj, jaz ostajam ob 3 zjutraj. Aha. Ja. Jaz ob 3 zjutraj ostajam, zato ker ob 4 že grem na pot, namreč ob 5 se začne moj urnik na radiju, na Veseljaku, torej ob 5 maska, zdaj je Veseljak tudi v bistvu televizija, to je prva radio televizija, kjer se lahko gleda in posluša hkrati isti program, torej nekdo nas lahko vidi v studio, lahko pa nas nekdo krati tudi čisto krasno sliši samo po radiju, ampak vseeno to zauzema eno masko, eno frizuro in ob 6 se začne program, ki traja do 10, potem se stanki in ob 11, potem naprej, druga snemanja, drugi projekti, učenci, jaz imam tudi 30 učencev v svoji šoli petja, zdaj so počitnice, recimo je to vseeno malo lažje, čez leto pa kar, je kar urnik, je kar natempirano. Daj pa hodiš spad. Med 10 in 11. Zaenkrat mi še dobro služi telo in make-up, kako naj rečem, da še zdržim, je pa res, da pa
Je bilo pa tole zadnje leto tako veselo, da sem kar nekajkrat posegla po antibiotikih zaradi gnojnih angin, ampak nič ne da tista energija, ki se vrne. Vse se zrihta. Zdaj rekla si, da ti telo dobro služi, tvoj ja. mož je fizioterapeut, trener, ti tudi v privat življenju kakšne nasvete, da imaš kaj prednosti v tem smislu. A veš, kako pravi en star pregovor? Kovačeva kobila je vedno bosa. Moj mož ima izjemno študiozen gospodič. Zaključil je dve fakulteti. Torej fakulteto kot profesor športne vzgoje, kjer je usmeril kondicijsko pripravo in hkrati še tudi fakulteto za fizioterapijo. Torej on je in defaults in fizioterapeut. Vse ima pod kontrolo. Vsak dan bere nešteto nekih enciklopedij, člankov in kupenih v izobraževanju tujine, da čez ni, da ni, ampak a veš, doma je to vedno najtežje. Zakaj, kako sprejeti to, kar ti nekdo reče, da ni ok, pa če nimam časa, pa če ne vem kaj. Tako da jaz, kar se tega tiče mojega moža, zelo premalo poslušam. On se s to športno kondicijsko pripravo ukvarja s svojimi nogometaši. Jaz pa bolj kot ne sem vseeno bik po horoskopu in grem tu eno svojo špuro naprej. Je pa res, da tudi če me ne masira in če imam drugega terapevtskega maserja, da hrbtenico zrihta, ker hormonka je težka, hormonka ima 7 kil, to je treba nositi, to je treba tudi paziti na hrbet, na vrat, da potem ni kakšnih težav, pa vseeno tisti objemi, pa ena toplina, ena psihološka podpora največ šteje. Kaj pa obratno, bo ti kdaj kakšne pevske nasvete daješ? Ne, ne. Je imel kdaj željo, da se v to smer izobra? Ni, a veš, je sicer poskusil igrati hormonko in se je v 15 minutah naučil pesem, kuža pazi. To se je, ampak tu sva pa tudi zaključila. Potem ima talent. Ma, pa predvsem ima voljo, veš. V življenju ni vse v talentu. Meni je moja profesorica na klasičnem petju, na konzervatoriju, sem pač toga leta tudi pela klasično petje, rekla, veš, Darja, če je finalna zgodba uspešnega človeka 100%, je od teh 100% samo 20% talent. 80% je pa delo. In nekdo, ki bo zapolnil 80% dela, je lahko veliko boljši kot nekdo, ki bo uporabil samo 20% talenta. A ne? In jaz nekako v življenju grem v to smer, da je treba ob talentu imeti predvsem veliko, veliko bolje za delati. Dela, dela, dela. Včasih pač so razmere težke, včasih veliko krat greš preko sebe, ali pa skozi hodiš po enem robu, po enih mejah, ampak samo to da na koncu uspej. Samo to lahko loči dobre od boljših, ali pa boljše od še boljših. Pa si bila že odvedno tako delovno naravnana, že od malega? Ja, veš kaj, se zahajam iz kmetije. Pri nas je bilo že v naravi to, da ko prideš domov, da je treba nekaj narediti. Ne, če se nič ne naredi, se tudi nič ne da na krožnik. Se nič ne da niti zaslužiti, niti se ne da orang preživeti. In to so mi starši to predvsem vrednoto, da je delo nekaj lepega in pomembnega vsadili v mene. Potem se pa to sam preslika. Zdaj nimam kmetije, mislim, starši imajo še, mi nimamo, jaz imam samo en vrtiček, visoki gred, tako da v bistvu imamo doma svoje jagode, da imamo doma solatko, da imamo doma te reči, kar jih pač lahko sproti pojemo. In potem se nekako to preslika v del. Prej sem rekla, da se bomo vrnile še k poroki, no. Po spletu je po vajni poroki krožil čudovit video, kako te je mož presnetil, takrat je pokazal malo pevskega talenta, ja. Pripravil ti je res tako presenečenje, da ko sem to gledala, sem rekla, wow, to pa dejansko, ko te ljubezen podre na tla, tako te je takrat, tako čustvena si bila tisti trenutek, če lahko poveš, no, veš, kaj je pripravil, mogoče za gledalce, ki ne vejo. Ki zdaj ne vejo, res je. In sicer, jaz sem skozi govorila, a si predstavljaš, da se poročiš in da pridejo novi fosili in da ti na poroki zapojajo, najdraže moje. To je bilo v meni to tlilo po moje celo življenje. Še preden ste se spoznali. Ja, še preden. Tako sem pač, novi fosili so zasedba, ki jo že od nekdaj sem poslušala, hodila na koncerte, občudovala, velik del nekega tujega repertoarja so tudi njihove skladbe. In potem, ko s tem živiš in to rasteš in to poješ, jih dost ponotraniš. In potem se zgodi ta poroka. Hecno je bilo, da jaz sem na to poroko, v bistvu vsi, ki so bili na poroki, bojo zdaj temu se nasmehnili, niti nisem tako pripravljala. Nekak je poroka
Najlepši del za vsako žensko. Takrat je ženska princesa, takrat se v svet vrti okrog ženske in tako je tudi prav. Da se ji vsi prilagajajo, da se vse njene skrite želje uresničijo, da se uresniči točno taka oblika, kot jo hoče, točno takšen make-up, kot jo hoče, da si 6-krat naredi preizkus frizure, da bo tisti dan res za vse življenje si zapomnila, da je bilo to to, ko je bila ona princesa. V našem svetu televizije posla na odrih je pa tako, da si skos v enem obtoku, kjer te frizirajo, liči, oblačijo, slačijo in v bistvu dejansko si skos ena različica nečesa, krčale, to pa je lepo, to pa je tako princeska, to pa je tako. In ko je prišla poroka, nisem imela nobene potrebe potem, da bom jaz pa sem imela 6 poskusov. In se je v bistvu zgodilo tako, da sem obleko zbrala v 10 minutah. Ja, prišla sem, sem rekla, to bi pa jaz imela. Se spomnim, da takrat s poročnih pravljic Veronika rekla, ja, ampak te pa nimamo več, je pa že od danes, kako če je to drugo leto? Ja, to je že na 1 let naprej, ampak pazi, imamo pa še eno, ki prihaja, ampak ni snežno bela, je tako bolj ta neka šampan smečken, mal manj bela. Sem rekla, v redu, to je to. Ko sem jo probala, tudi pošitje ni rabila, ker je bila ulita zame. Ko sem šla k frizerki, frizirajo me punce zdaj že 10 let, sem rekla, Barbara, sem lase mi spni, da ne bom živčna, da mi to ne bo kaj štrlel. In dejansko je bilo točno tako. In jaz se spomnim, bil poročna sobota, zjutraj se ostanemo, mi smo zelo tradicionalno poroko, to pomeni, da sem je šla vseeno od doma in je moj mož prišel iz Celja po mene k mojim staršem. Se zjutraj vstanem, gremo 8:30 k frizerju in mi naredijo frizuro in me sploh nisem začela ličiti in me moja mami kliče ob 10, da naj na Ema ful joka in da ima visoko vročino. In seveda kva zdaj in jaz nič, brez make-upa ob 10, 10:30 pridem domov, pobašem tam malo in jo izpolčam odpeljem k dežurnemu v Slovensko Bistrico. Ob 1 so bili pa svati naročeni. Jaz sem prišla domov 20:00. Sporočno frizuro in brez make-upa. Ob 1 pa svati. Nisem bila v boleki. In so moje punce iz studija B iz Loč prišle do nas. Vse so prinesle salbo, da so me zrihtale na hiter. In glavni, potem se ta poroka začne. Super lepo. Mi dva se poročila na Štatenbergu. In pride ta večer, ker je bil moj mož malo živčen, veš, pa znam, pa zakaj je živčen, pa zakaj ne je, pa nač, kar nekaj ni štima. V glavnem, in potem oni mene odpeljajo ven. Ja, to je tako zgledali. Mož je kupil slušalke, neke Bluetooth, oni zdali meni slušalke, gor zavezali so mi oči in so me odpeljali ven iz gradu. In noter so vse poskusili. Noter so vsi svatje že videli, kaj se dogaja, jaz nisem vedela, ne. Potem sem zvedela, da tudi varnostniki niso hoteli noc spustiti teh fosilov, zato ker niso imeli ene stvari, ki je pač bila za propustnico. V glavnem to rešijo in jaz pridem noter, mi Alen odveže oči in on meni reče, ne vem, če te bom ljubil do konca tvojega življenja. Vem pa, da te bom do konca svojega življenja. In sem jaz slišala igrati kitaro najdraže moje, mislim, jaz nisem niti dihala več. Imela sem pa tam cel band na poroki. Jaz sem kao, aha, mogoče bojo oni igrali. Ko sem začel pet, jaz sem bila fertik. Ko sem se pa obrnila in ko sem pa Sanjo zagledala in celo ekipo, pa nisem mogla. Jaz sem ostala brez nog. Jaz tega nisem doživela nikoli prej, pa po mojo nikoli življenja več tega. Meni se je zdelo, kot da se mi je pol življenja skrbi, da se je skanaliziralo čez mene in da se je pač odrlo v zemljo. Jaz nisem mogla ostati. Jaz sem tako jokala, čeprav so mi potem eni glasbeniki učitelji češ, ker smo mi ta posnetek objavili kasneje po poroki, veliko časa potem nisva ga tako objavila. Ja, pa sej ste s fosili snemali, mi smo potem s fosili tudi nove, mi posneli pesem skupaj, pa na turneji smo bili skupaj po Sloveniji, po teh večjih dvoranah, Tabor, Pardeča dvorana Velenje, ne vem, Tivoli v Ljubljani. Jaz sem kaj, ne, to je bilo vse prej. Ta poroka je bila v bistvu povod, zato da smo mi potem začeli sodelovanje. Meni se je takrat svet zrušil in začel na novo postavljati. To pač, to je izjemno težko opisati, izjemno težko, ampak jaz ne vem, kako sem preživela tistih 10 minut tam atle, ker res. Posnetek je, pogledajte si ga posnetek, ker res vidiš tako mešanico čustev, da te kar... Ja, in veliko ljudi se je potem odzvalo, veliko ljudi mi je pošiljeno sporočila,
eni začudenja, eni pohvalde, presenečenja, veliko ljudi je pa začutilo to emocijo, ki se je zgodila in ta nek kanal, ki se je zgodil in ogromno enih sporočil se je dobila. Od različnih nepoznanih ljudi, iz različnih koncev Slovenije, preko elektronskih sporočil, preko Facebook in teh Instagram sporočil, kup sporočil je prišlo in tudi ogromno nekih ogledov. Ampak, vsakrat pokaže del poroke, tukaj sva pa pokazala, sva rekla, to pa je nekaj, kar sva res midva. In res redko mene ljudje vidijo, da bi se toliko sesedla, kot sem se tako. Navajeni smo te zelo organizirane, sicer zelo dobre volje, ampak da imaš vse pod kontrolo, no? Tako. Ja. In to je bil res en tak trenutek, ja. Ja, ja. Pa so prišli kakšni očitki, da si mogoče tako osebno stvar izkoristila za promocijo? Ne. Tudi čutili so, da ni bilo dano s tem namenom. Uh-huh. Ker vsi, ki me spremljajo, vsi ljudje, ki spremljajo, vejo, da moje stvari osebne niso stvar za mojo promocijo. Nikoli tega nisem, tudi dolgo, dolgo časa nisva niti Eme objavila, pokazala, veliko so prosili, pa naslovnice, pa objave in tako. Ampak sva reka, ne, to je najno, to je tisto moje sveto. En del je življenje, ki ga imaš, ki ga deliš, nekaj pa je tisto, kar pač ne deli, zato ker potem mi se pa res izpraznil. Veš, nek vir, nek vrelec čustev pa mora biti, da ohranjaš neko moč pa energijo za sebe. V medijih si pa praktično že celo odraslo življenje, ne? Ja. Kakšne je... Zdaj si mi rega tako, da sem tak stara. Nisi. Sva generacija, sva še zelo mladi. Ja, podejeno. Kakšne odnose si imela skozi vsa ta leta? Se je spreminjal tvoj odnos do medijev? Si kdaj čutila, ne vem, krivico, pritisk strani medijev? Jaz imam drugačno načeloma kar dost dobre izkušnje. Razen res pa je, da... Ne dolgo nazaj, približno 2 leti, sem pa res, ko sem pa brala en članek kot gospe, ki ima naziv doktorice, takrat sem se pa res vprašala, kje je meja lastnega čiščenja ega, doseganja ratingov ali pa hoja po drugih za to, da pač sebe povzdigneš. Takrat sem se res vprašala o tem, so eni ljudje zreli za to, da se jih postavi na sodišče, ali ne, ampak sem vseeno rekla, da je moja energija pa moja družina meni vredna trenutno več kot pa takšno prerekanje, ampak to je bilo pa tudi edinkrat. Ostalo imam pa izjemno sem hvaležna medijem, izjemno sem hvaležna televizijam, da so do zdaj res bolj kot ne podpirale in pisale resnične stvari, stvari, ki so pač dejanske in pač te stvari, ki so resnične, so pač sprejete tudi lepo, ker so lepe. Si kdaj mogoče pa prebrala kaj neresničnega in smešnega v sebi, da si rekla, joj, tukaj so pa res brznali v meglo. Veš, da se ne spomnim, da bi res kaj takega butastega prebrala. Kaj pa vem, kaj sem toliko enih butastih stvari v življenju naredila, da kar zapisali, a veš, da je bilo, ne vem, ne da bi... Ne? Ne. A že od Atomiko dalje, takrat recimo sem mogoč prvič, to bilo leta 2010, ker sem prišla v to zasedbo, takrat se spomnim, to je bila najboljša šola, kako ne brati komentarjev na spletnih portalih. Ne. Recimo takrat se spomnim, da je na 24 ur ali na Popu ali na teh njihovim spletne strani bila ta objava in je bilo, to se je ful komentarjev, pol ure, to je bilo, vem, ful komentarjev, več kot 100. Ja, sem takrat šla to brata, ne? A fuck. Sem takrat zvedla vse. Od tega, koliko lepotnih posegov sem imela, od tega, koliko sem si dala kaj povečati, pomanjšati, ožati, skrajšati. In sem rekla, aj je ljudi, joj. Bog mi pomaga in potem sem takrat rekla, no tega mi pa ni treba in pol nisem brala. Čeprav danes bom pa tudi to povedala, recimo na svojih socialnih omrežjih, pa pod objavami dobim tudi po 200, 300, 400 ali pa 500 komentarjev, pa preberem domala skoraj vse. In so vseli. Ja, res. Skoraj vse, tudi tiste, ki imajo svoje mnenje, tudi tiste, ki napišejo, da nekaj ni všeč, tudi tiste, ki bi kaj spremenili, tudi tiste, ki pokomentirajo, ne vem, barvo las, barvo vleke, višino pec, ne vem, pesmi, način življenja, tiste, ki z mano delijo svoje življenje, veš, dejansko to pa res da. To pa res sledim
In mi je zelo pomemben ta, ta community, ta komunikacija z temi sledilci. Ja, veš, vseeno je to ena velika skupina ljudi, ne vem, 80 tisoč in plus, ljudi, ki so v stiku z mano samo na enem socialnem omrežju in se mi zdi to ful pomembno, tam gradimo eno skupnost in da se tam družimo. V bistvu si malo sama svoj medij postala, ne? Ja, recimo, da so socialna omrežja pač to omogočila. V tem času, ko se mi zdi, da se tudi dogajajo eni rezi takšni in drugačni, ko človek ne ve, ne ve, kdo pije in kdo plača. In no, zakaj? Ravno to je bilo moje naslednje vprašanje. Ena taka zelo odmevna, nedavna objava je bila ta o ukinitvi oddaje tvoje, poletni pozdrav. Se je to zgodilo kar čez noč, si pričakovala, si se zdaj že navadila v delu v medijih, da pač take stvari pridejo. Ali se je to prvič zgodilo? Veš, jaz sem na nacionalno televizijo vstopila zdaj skoraj 10 let nazaj. Takrat sem vstopila v oddajo Slovenski pozdrav, ki je bila paradna oddaja 7 let, imela je najboljše rejtinge. Imeli smo res izjemno gledanost. Z Slovenskim pozdravom smo res naredili velike projekte. Od selitev oddaj po Sloveniji, velikih silvestrskih pozdravov, festivalskih projektov, lepih stvari. Potem se je začel poletni pozdrav, pa zimski pozdrav, pa poletni pozdrav in zimski pozdrav. In se je zgodilo tekom letošnjega zimskega pozdrava, da so v sredini snemanja sezone ukinili snemanje. Torej, mi smo imeli dogovorjenih 8 oddaj, tako kot je po planu, in potem se po 4 oddajah je prišlo, da se oddaja ne bo snemala. A ne? Zakaj? Ne vem. Ja, bila sem šokirana. Šokirana sem bila zato, ker veliko prebiram v teh časih v medijih, pa poslušam, kako je mogoče nacionalni medij izgubil na gledanosti, kako je izgubila gledalce ali kakorkoli in kako je pomembna gledanost. In ko sem jaz pač pogledala gledanost recimo zimskega pozdrava, kjer so številke šle krepko čez 7%, 7,5%, tudi do 20 deleža gledalcev, 20%, to pomeni 150 tisoč gledalcev je recimo bilo, ne vem, en februarski večer, petko zmano, s tem, da je bil vložek finančni izjemno mali, mizeren, sem bila iz tega vidika, ja, šokirana in razočarana. Zakaj? Čemu? Potem razočarana sem bila ali pa šokirana zato, ker je narodno-zabavna glasba nekaj, kar je naša nacionalna arhitektura. Nekaj, kar je naš dedni zapis. Nekaj, kar je naša avtohtono. Nekaj, o čemer se otroci v Nemčiji pa Avstriji iz učbenikov učijo. To je rodbina Avsenik. A ne? V Sloveniji smo sposobni pa to, kar je naše, izbrisati. In zgubiti. In preprosto niti toliko nismo sposobni, da bi na nacionalnem mediju ohranili eno oddajo, ki je namenjena samo temu. Mi imamo Guinnessove rekorderje. Slovenci imamo ansambl 4 kovače, ki so vpisani v Guinnessovo knjigo rekordov ljudje. Kot najdlje trajajoč, delojoč ansambl na svetu. To so ljudje, ki zaslužijo, da se jih z zlatimi tlakovci, a veš, preden pridejo do studija. To so ljudje, ki so stari krepko čez 80, ki trenutno niso v tako aktivni, intenzivni in kvalitetni formi, kot so bili 30 let nazaj, ker so 85 let in plus. E, ampak to so to je nekaj, kar v svet ceni, mi pa ne moramo temu reči, aha, pustimo to. Primer, recimo harmonke. Harmonko igra tisoče in tisoče otrok mlajših od 15 let. Tisoče. To ni nekaj, kar si lahko velik zdaj, recimo za različne medije me kličajo ali v eno smer ali v drugo smer. Glih nedolgo nazaj sem rekla, to, ki igra harmonko, ne pomeni, da je opredeljen zaradi tega, ker inštrument ni nekaj, kar se lahko polesti. To ne pomeni, da če bi jaz igrala dude, da bi bila zdaj škotinja. A se razumeva? In da se v bistvu potem začne en res delati pri inštrumentu, ki ga nekdo mogoč bolj povezuje z podeželjem ali pa z ljudmi, ki niso v centru, ni res. Jaz sem med šteto veliko zabav odigrala ljudem, ki so na visokih položajih, ljudem, ki so doma v centrih mesta, pa nimajo nobene povezave s podeželjem. In to je tisto, kar sem bila razočarana, ker se nekako ne najdem
odgovora, zakaj. A veš, drugo je, če bi rekli, če bi bilo gledanost mizerna. A veš, zdaj pa grem jaz, recimo, ko sem prihajala, zdaj le sem, sem se ustavila, sem čaj na ene stvari, sem šla nekaj štumpe kupovati za tamala in so do mene pristopljeni ljudje za neke fotografije, pa otroci. In zdaj sem jaz tista na terenu, ki mora ljudem odgovarjati, zakaj ni oddaje. Pa jaz ne vem. Nimam dotičnega razloga, zakaj ni. Pač ni je. In to je tist, ker si rečem, zakaj, če se delajo rezi, zakaj se potem pogovarjamo o tem, da mora biti gledanost, če so oddaje, ki so gledane, pa skoraj nič ne stanejo, črtajo. Zakaj se ne črtajo oddaje, ki imajo isto ali pa primerljivo gledanost, pa so 10-krat dražje? Ne? Pač gre se samo za to, da če si kaj želim, po 10 letih dela z nacionalno televizijo, pač mene je vsekako, jaz sem RTV zelo hvaležna, ker mene je kot televizijsko voditeljico naredila televizija. Jaz sem tja prišla brez ene izkušnje televizijske, brez ene izkušnje radijske. A veš, jaz sem tja prišla kot nihče. In dejansko sem se tam naredila v nekoga, ki je bil sposoben na koncu narediti scenarij za oddajo, producentski del prevzeti, zrihtati vse tako, da sem imela popolno predstavo za vsak pozdrav, ki je bil zdaj moj ali poletni ali zimski, je bilo in vse prišlo iz mojih rok. Torej, in sem imela popolno predstavo o tem, kako bo na koncu zadeva izgledala in kam je treba oddajo pripeljati. Vse smo naredili z mizerno malo ekipo. In potem se tukaj vprašamo, zakaj? Pa je možno, da s tem konceptom modaje mogoče nadaljuješ kje drugi, ne, na nacionalki. Ta glasba ima tako bogato zgodovino, nosi točno to, kar je poslanstvo nacionalnega medija. Ohranja tradicijo, jezik, identiteto, neko etnološko, kulturno, a veš, kulturni zapis naroda našega in to je nekaj, kar si zasluži svojo eno uro na televiziji. Pogovore s temi ljudmi, ki so ime Slovenije s to musko odpeljali v svet. Mi dejansko bi si res želela, da bi me poklical na sestanek nekdo, ki bi mi konkretno razložil, kaj v tej glasbi je takega, da ne sodi 60 minut samostojno da. No, upam, da se ta zgodba razgleda zaradi tebe, da bi mislim, pri čem si ne. Ja. Verjetno je težko, da dobro delaš, pa moraš oditi. Ja, težko je, ker včasih slišim od kakšnih kolegov ali pa ljudi iz tam, da televizija ljudi iz šola, potem jih drugi poberejo, jaz si pa rečem na koncu, ja, če jih pa ne poberejo drugih, pa prej še tudi vi date ste. Mm. Ne. Tako nekaj se mi zdi, da zdaj vse skupaj ena taka, ena zelo, zelo premešana stvar. Upam samo srčno, da bo to odpeljalo do tega, da bodo televizijo kot tako pripeljali med ljudi, ker ne smemo pa si zatiskati oči, Petra. Televizija kot medij ni več primaren medij za ljudi. Ne? Televizija je primaren medij za ljudi, ki so starejši od 50, 45, 50. Ker si zvečer vzamejo čas, ker se doma usedejo na sedežno, ker ali spijajo kakšno kapljico, ali si vzamejo čaj, uživajo, ker so ljudje cel dan delali, ker pridajo domov in ker uživajo tistem, kar imajo radi. Televizija je za medij za tiste, ki so mlajši od 10 do 12 let, ker so še vedno doma. Od 15 do 40 so ljudje petkih sobotah, nedelja, zunaj, ali pogledajo stvari na telefonu. Da se je vse to preselilo na telefone, na ene streame, na platforme, a veš, na stvari, kjer ti lahko previjaš naprej, kjer pogledaš res tisto, na glasbene portale. Ne? Mm-hmm. In je pa en takšen medij vseh tistih, ki vlagajo to blagajno. Ne? Je naš medij. Tako. Zdaj proti koncu svata mi že malo mahajo. Joj, zdaj sem se tako ja. Razgovorila. Da bova bolj sproščeno no, zaključili. Vse to je čisto sproščeno. Veš, kako redko o tem govorim. Sploh, ko se odaj zaključa, sploh nihče ne upa vprašati. Ker nekako se mi niso se tako v vato zavili vsi. Ja, ne. Zdaj vemo, če ti je prijetno o tem govoriti, sploh kakšna situacija. Nekdaj so kakšne take stvari lahko zelo kočljive. Mogoč pa bo to zdaj, evo, spodbuda pa bo rekli, pa delajte. Držim besi. V glavnem, na koncu jaz zmeraj pripravim 3 naslove, ki bi se lahko v mojem gostu pojavljali v bližnji prihodnosti v medijih, pa bova skupaj pokomentirali, če je možno, da se to zgodi v tvojem primeru. No, daj. Prvi naslov je takel. Darja Gajšek zapušča Slovenijo, odhaja na turnejo po Kanadi in ZDA.
Vem, da si to že storila. Ja, bila 2012. Zelo lepo, na to sem. Tako na turneji v Kanadi in v Ameriki pri slovenskih izseljencih, ki so tam. Super je bilo, ker to so ene generacije četrta, peta, ki sploh ne govorijo več slovensko. No in ko se od tam vrneš, spet vidiš, kaj pomeni ta naša glasba. Kvečemo prej, kot da bi rekla, da bi zdaj šla v Kanado, ne? In Ameriko bi si bolj želela naslov Darja Gajšek ne zapušča Slovenijo, ker sem vseeno Slovenka. Darja Gajšek odhaja na turnejo v Nemčijo in Avstrijo. Aha, malo bližje. Malo bližje, namreč v Avstriji in Nemčiji je kar nekaj žensk, ki rasturava s harmonko in je si bolj kot ne to. Če bi šla s harmonko v nemško govoreče področje, kjer pa to glasbo ljubijo, tako kot jo ljubimo Slovenci. Ok, potem drugi naslov. Priljubljena pevka postala članica posebne komisije. Izbirala bo najboljši jabolčni zavitek. To sem tudi zaslovila, da je tvoja najljubša sladica. Bi sprejela tako vlogo? Ja, takoj. Ej, a ti pa eno skrivnost. Ko smo bili na turneju v Ameriki in Kanadi, tam imajo na vsakem srečanju, pečejo jabolčni zavitek, ki ponavadi imajo doma pač slovensko pivo. Ne vem, če zdaj lahko rečem kero, se vsi vemo kero. V glavnem, in jaz, ko sem prišla na prvo farmo, se tam reče, v teh hiškah, kjer imajo te kempe in tako, sem šla direkt noter v kuhno, ker pač to pač rada. Rekla, dobro dan, kaj pa tu tak diši jabolčni štrudel? Nekaj, to imam pa jaz tako rada. In se je to razvedlo, da smo po enem mesecu, pa pol turneje sem na vsakem špilu dobila poseben pladen jabolčnega štrudla, ker ga res obožujem. Navaden jabolčni štrudel z domačim testom, brez skute, brez rozin, samo jabolke, malo cukra, veliko cimeta in me kupiš. Nič druga v življenju ne rabim, lahko prinesete 26 vrst, vse bom poskusila. Prav. Takoj. Komisija, sprejite, vi sam rečte kam. Potem pa še tale. Sicer zdaj me to kar malo narodno vprašati, ko si povdarila, kako veliko ti pomeni slovenska glasba, ampak dobro. Kar vpraša, no. Gajškova harmoniko zamenjala za trše ritme, vodila bo roko dajo. Ti daj razmišljala, da bi žanr veš kaj, malo. Ja, jaz mislim, ta... Klub narodno zabavne glasbe je zelo moj, ampak jaz drugač v življenju zelo rada poslušam druge zvrsti. Recimo, bila sem na koncertu Bon Jovi, bila sem na koncertu Robbie Williamsa, bila sem na koncertu Bryana Adamsa, jaz sem zelo rada ta rock, zelo rada. Moj mož obožuje ta rock, Robbie Williamsa, Take That in te stvari. Zelo rada, zelo široko poslušam glasbo. Od juga do severa, od vzhoda do zahoda. Res ful rada. Pela sem strogo klasiko, od arij, operet in tako, in do narodno zabavne glasbe. In vi, seveda, da bi, zakaj ne? Ma, jaz bi vodila tudi zdravstveno, da, če bi bilo treba, ker bi se vse nekaj naučila, ker bi se mogla za enciklopedijo, vse pa bi mogla naštudirati, kaj pomeni o fascije, kaj pomeni kakšen muskularni sistem, kaj kje funkcionira. In dejansko, ja, kamorkoli bi se vrgla, tudi čist ven, ker bi bilo to en odhod iz cone mojega obdobja. Igram tudi basa, veš, igram tudi kitaro. Najmanj igram klavir, teda rock, jo, kaj pa nekrat sem pela z enim rock bandom za eno žurko, za eno presenečenje, smo nekaj nagrebali po borokovsko. Pa ja, pa se malo bi glas uničila, pa se bi šlo. Tako da ni čisto nemogoče. Ni čisto nemogoče, pa ja, lej. Veš, si po življenju pripravljena na vse izzive, kot sem razumela. Pa se mora biti, ne vem. Marski sem poskusila, zdaj, ko sem se sem do vas peljala, sem se peljala mimo ene dvorane, kjer sem enkrat za eno oddajo za dobrodelen namen trenirala neko plezanje po svirenih trakovih. A veš, to sem se obračala, čeprav imam kar tak malo fobijo pred nekimi saltami. Marski sem počela, res. Vse zato, da je bil dober namen, pa da je bila dobra izkušnja. Pa zato, da so ljudje, ki se družijo z mano, vse za neki trenutku veseli in srečni. To je edini namen. Nas, ki smo na odru, ali pa vse mene. Moje poslanstvo na tem svetu je razveseliti in razvedriti, ne pa prinašati bremen. In zato sem tukaj, zato se borim, zato, da smo lahko skupaj na Miloštvo. No, Darja, res najlepša hvala, da si vzela čas. Želim ti, da širiš naprej svoje poslanstvo, dobro voljo, slovensko glasbo in da se še kdaj vidimo. Hvala ti za kavo. Ful pa sem lahko pila, ker sem ful veliko feta. Hvala za povabilo. Hvala za debato in zdaj, če sem nekaj pretoga in se prečemo po kroliš. Ne bomo načeli. Hvala tudi vam, da ste bili z nami.